Kako komentirate včerajšnje zaslišanje in izjave gospoda Cekute v zvezi z tako? Torej, ne vem, kaj se je dogajalo na tem zaslišanju. Ne vem, če so gospodu Cekuti pokazali ta tako imenovani štabni dokument, na katerem piše, da je on posrednik informacij, jaz ne vem, če je, ampak tako piše na tem dokumentu. Zagotovo pa ta dokument obstaja. On pravi, da ta dokument ne bi obstajal. Ja, to, če ga njemu niso pokazali, še ne pomeni, da ne obstaja. Ne vem pa, kaj se je tam dejansko dogajalo. Gospod Cekuta je že doslej dal veliko protislovnih izjav. Glavni finski preiskovalci za hrvaško televizijo izjavil, da ne bi vas imeli kot osumljenca, če ne bi imeli dovolj dobrih dokazov oziroma indicev za to, so vam nič pokazali, lahko nekaj več poveste za kakšne konkretne sume dokazov. Torej lahko ponovim, kar sem dejal po zaslišanju. Tam ni nikakršnih dokazov, ki bi mene kakorkoli obremenjevali. Iz predloženih listin nasprotno izhaja, da je tako akcija oziroma da so tako aktivnosti finskega državnega podjetja Patria, kot tudi kasneje preiskovalcev, ki so preiskovali te sume korupcije v Patrii, izhajali iz napačne predpostavke, da v Sloveniji o izboru ponudnika vojaške opreme in orožja ali posrednikov pri teh poslih odloča vlada oziroma vladni organi. Tako je verjetno na Finskem, tako je bilo v Sloveniji, dokler ni bila članica NATO, tako kot Finska ni. Tako je izhajalo očitno iz informacij, ki so jih dajali tisti omenjeni, konkretno gospod Cekuta in tudi gospod Wolf, ki so prej sodelovali pri takšnih poslih. In vsa preiskava je šla v tej smeri, na napačne predpostavke. V Sloveniji leta 2004 ne vlada, nekakšen vladni organ ne odloča ne o izboru ponudnikov na takšnih razpisih, niti ne odloča o podizvajalcih, posrednikih ali kaj podobno. Torej, Patria pa je pripravljala teren, da se pritisne tudi na takratno vlado in vas predsednika vlade. Patria je izdelala, če tisti dokument pravi, če je to naredil, ki je izdelala štabni dokument, mislim, da se imenuje, ker je delno v finščini, delno v angleščini, Matrix of Influence, se pravi neko oceno tega, koga je treba zlobirati, to ne samo v Sloveniji, tam so tudi institucije na Finskem, od ambasade do drugih institucij, zato da bi prišli do nekega posla, ki se je takrat šele nakazoval. In pač omenili so tudi ljudje, ki ne bi že bili nekje na zvezi teh njihovih kontaktov v Sloveniji, omenili gospod Cekuta. In ljudje, ki so pač po volitvah prišli v vlado, oziroma vodijo vlado, kot recimo jaz, in kjer je potrebno še najti določene kanale. Omenili še kdo razen vas iz takratne vlade? Omenili so še ljudje iz Ministrstva za obrambo, vendar pa za uradnike in personalične. Kaj konkretno pa je pisalo na tem vabilu za zaslišanje, ko so nam ga poslali, kaj je bil razlog? No, na vabilu ni bilo navedeno neke konkretne obtožitve, citirani so bili neki členi zakona in neki kodeksi finske policije. Skratka, vabilo, ki sem ga jaz dobil, bil prevod iz nekega finskega